Pozdravljeni, sem Dejan, profesionalni inštruktor matematike, že 25 let in sicer od osnovnih šol pa vse do fakultet. Danes vam bom v kratkem probal predstaviti, kaj je gospod Pitagora že 500 let pred našim štetjem izumil, namreč ugotovil je, kako iz dveh stranic podanih v pravokotnem trikotniku izračunati tretjo. Torej, predpostavimo, da imamo pravokoten trikotnik, sestavljen iz dveh katet, in nasproti pravemu kotu se v trikotniku vedno nahaja najdaljša stranica, ki pa se imenuje hipotenuza. Če označimo oglišča z A, B in C in stranice, torej nasproti oglišča A se nahaja stranica A, nasproti oglišča B se nahaja stranica B in nasproti oglišča C se nahaja stranica C. V tem primeru smo rekli, je to hipotenuza, ker nasproti pravimo kotu, medtem ko stranici, ki tvorita pravi kot, se imenujeta kateti. Sedaj pa tako privzamimo, da imamo podani ti dve kateti in bi radi izračunali hipotenuzo. Gospod Pitagora je rekel, da je to enostavno dobiti, če rečemo, da je hipotenuza na kvadrat, da je dobljena iz vsot posamičnih kvadratov katet. Torej, če rečemo kateta 1 na kvadrat plus kateta 2 na kvadrat, dobimo torej hipotenuzo na kvadrat. Ker pa logično ne želimo hipotenuze na kvadrat, ampak samo hipotenuzo, nas moti kvadriranje. Ker nas moti to kvadriranje, bomo našo enačbo korenili, torej nakažemo korenjenje, da bi se znebili tega kvadrata. Torej, izpeljava je potem, da je C dobljen kot koren iz A na kvadrat plus B kvadrat. Saj se enačba koreni tako z leve kot iz desne. Torej, to je zdaj izpeljana formula za hipotenuzo. Sedaj pa še vzamemo primer, da bi imeli podano recimo hipotenuzo C, pa recimo stranico B in bi želeli dobiti torej kateto A. Spet bi izhajali iz osnovne formule, torej bi rekli C kvadrat je A kvadrat plus B kvadrat, to smo si zdaj že zapomnili, torej da je hipotenuza na kvadrat dobljena iz vsot posamičnih katet na kvadrat, vendar sedaj, ker iščem stranico A, me moti torej stranica B, ki se nahaja potem zraven stranice A, zato si jo bom prenesel na drugo stran, ker pa vemo, da pri prenosu se spreminja predznak, dobimo izpeljavo, da je potem C kvadrat minus B kvadrat enako A kvadrat. Ker pa iščemo A, bomo spet rekli, da bomo levo in desno stran korenili, da bi se znebili kvadrata. Torej dobimo na levi strani koren iz leve strani, torej iz C kvadrat minus B kvadrat in je enako, ker pa vemo, da je koren iz A kvadrat A, torej smo dobili A. Ker pa vemo, da enačbe lahko beremo iz leve proti desni ali iz desne proti levi, je to zdaj čisto enostavno, si lahko predstavljamo, da našo enačbo enostavno samo obrnemo in dobimo končno izpeljavo, A je koren iz C kvadrat minus B kvadrat. Poglejte, to je bilo 500 let pred našim štetjem in vse to še danes s pridom izkoriščamo in uporabljamo, ker je stvar vidimo zelo uporabna. Toliko z moje strani in hvala.